Ok, Sanji, če za spremembo pri tebi začneva ne na začetku košarkarske kariere, ampak na koncu vsega. Česa vse si se lotil potem, ko si dal Superge na koncu? Pismo. Pri meni je bilo kar enih par menjav, nekatere tudi ne samovoljne. Torej, začel sem takoj po karieri v vlogi pomočnika trenerja v Panathinaikosu z Savetom Đorđevićem. Pač ta epizoda se je dosti hitro končala, ker je predsednik imel drugačna videnja in razmišljanje za naprej. Tako da smo po dobrih sedmih, osmih mesecih pravzaprav zapustili to prizorišče. Zatem nekako si vzamem čas zase in za familijo, ampak sem še vedno hotel ostati povezan z košarko pa biti na tekočem. Vsakodnevno sem se odločil za, delo agenta oziroma da nekako se sprobam tudi v tem. In lansko leto je pač potem prišla ponudba, da sem nekako športni direktor novega projekta CD-Vita Olimpije in to je pa bilo tisto, kar me že od samega konca kariere zanimalo oziroma mi je nekako ideja same te pozicije najbolj dišala. Se pravi, od teh treh agent, pomočnik trenerja pa športni direktor se najbolj znajdeš pol v slednjem? Absolutno, mislim recimo, da nekako za pomočnika trenerja še v tistem momentu ali pa trenerja nisem bil pripravljen, zato ker preskok iz igralca v trenerja je po mojem mnenju nemogoč, kaj ti preveč razmišljaš kot igralec in si še vedno nekako igralcem naklonjen. Tako da za to je potreben čas, da narediš to tranzicijo iz igralca v trenerja. Kasneje, kot sem rekel, pač agentura me praktično ni zanimala, ampak je bil edini način, da sem lahko doma, da sem lahko posvečen družini pa svojim nekim ciljem, osebnim ciljem, ampak sem še vedno povezan s košarko. Ne? Se pravim, kasneje, ko pa se pojavila ta ponudba, pa nisem dvakrat razmišljal. Ti je pa najbrž ta izkušnja s tem pa na te najkasno pomočnikom v tej nori Grči dala neko izkušnjo, da si malo drugačen ga konca videl, da znaš to zdaj primerno mogoče kot direktor odreagiral. Pa absolutno, zato ker tam nisem bil samo v vlogi pomočnika trenerja, ampak sem imel tudi druge vloge. Predvsem ena od vlog je bila tudi ta, da sem nekako asistent GM-u, kjer pač je dolgoletni generalni menedžer Manos počasi, z leti nekako prelagal vse te manjše nalogice ostalim in mene je pa to zelo, zelo zanimalo, zato sem tudi z veseljem sprejel katerikoli nalogo oziroma izziv iz tega segmenta. Ne. In absolutno, ja, celotna ta zgodba, da sem lahko videl, kako klub deluje iza zavese ali behind the scenes, mi je zelo olajšala pri nekaterih zadevah v novem projektu. No pa pojma se na tvojo igralsko kariero. Kako, če zavrtiš zdaj, če bi jo opisal? Kaj, z eno besedo? Ne, z eno. Ne, generalno. Generalno. Pa pač, neštetokrat sem že to dejal in moram še pač neštetokrat ponoviti, da največja stvar je, da sem se res dejansko po tej poškodbi, veliki poškodbi in pa najbolj črnih napovedih vrnil prvo v normalno življenje, torej da lahko danes normalno funkcioniram in pa seveda, da sem se vrnil na najvišji nivo evropske košarke. To je za mene osebno največja zmaga, kajti mislim, da v situaciji, v kateri sem bil, pa potem doseči vse tisto, kar sem po tej operaciji dosegel, ni mala stvar in vsakič, ko mi je težko ali pa ko nekatere stvari ne grejo, tako ko sem se zamislil, se vedno spomnim pač na to obdobje, kjer sem leto pa pol preživel pekel in samo moja trma pa ljubezen družine in bližnjih prijateljev mi je omogočila to, da sem se vrnil, torej da nisem odnehal in danes mi to še tudi marsikdaj prav pride. Tako kot si omenil, nisi premagoval sam tekmece, ampak si premagal te poškodbe, to borbo si dobil, ali pa je že nek medicinski čudo? Pa jaz mislim, da ja, v bistvu to bi morali prašati vse zdravnike, ampak mislim, da ja, glede na to, da sem imel 13 operacij na vsakem kolenu, glede na to, da sem faso bakterijo, da se zelo govorilo o tem, da mi bo odrezali obe dve nogi, da sem po vsem tem se nekako vrnil na košarkarsko igrišče, bil član slovenske reprezentance, bil član top klubov, govori o tem, koliko sem bil, trdno prepričan, da mi bo to uspelo in še enkrat ponavljam, pač ob pomoči
družine in mojih prijateljev mi je to tudi na zadnje uspelo. Ne? In tako si sam dejal, ni bilo samo to, kdo je na nasprotni strani, problem je bil potem pač tudi, bom rekel, v mojem fizičnem stanju, ki mi je nekako oteževal vse te zadeve, ki sem jih pred poškodbo lahko počel. Z tega si pravil dugo vse izkušnjo, si se veliko doživel naučil. Kaj bi zapravo svetoval, rečemo, tem mladim, ki mogoče obupajo že za veliko manjše težave? Mislim, težko je svetovati, pač vsak mora pri sebi čutiti tisto. Ne. Jaz vsem, če jim že moram dati na svet, je, da naj imajo strast do tega, kar počnejo. A ne. In mislim, da je to edini način, da si uspešen v katerikoli stvari počneš, zato ker samo za strastjo in to željo, da prideš do končnega cilja, ti bo uspelo premagati vse ovire, da ne rečem, ne vem, komentarje, negativne vplive, okolice in tako dalje. Enostavno, jaz sem bil, še dan danes sem zaljubljen v košarko, vem, kaj mi je košarka dala in hotel sem ta, bom rekel, čustva in emocije podoživljati znova in znova, tudi kasneje, ko so bile, bom rekel, napovedi najbolj črne in so mi pač si rekli, da to enostavno več ne bo mogoče. Ampak še enkrat, s to ljubeznjo in s to strastjo mi je uspelo nemogoče in zato to, kar si vprašal, mislim, da je danes brezpredmetno govoriti tam mladim, da nekateri odnehajo na prvi oviri ali pa da rečejo, ne vem, ja, pa trener me ne mara, pa žoga ni dovolj okrogla, pa ne vem, kaj se. Pač to, potem takem nimaš dovolj strasti pa ljubezni do tega, kar počneš. Oziroma pa prav nekaj par imen, omenil si prej par prijateljev, par imen pogleda skos, da vidiva tvoje. Sve, kaj bo prva situacija na te zadeve, seveda bova začela Brotherhood iz Slovenske Bistrice, se pravi Rene Bleka. A to moramo asocirati tako? Ne asocirati, ne vem, gleda ja, čez par imen. Rene Blekoš je ravno eden tisti, ki sem jih prej omenil, skozi prijatelji in družina, no on spada v družino. Enostavno človek, kateri je z mano že od začetka, preživuje tako dobre kot slabe trenutke z mano. Jaz za njim vice versa, torej smo oba dva en drugemu nek tisti, bom rekel, ne vem, foundation ali pa osnovni kamen, katerem se zatečem vsakič, ko mi je težko in so nekatere stvari, ki pač jih lahko razume samo on, ravno zaradi tega, ker me pozna že več kot 20 let. Matjaž Smodiš. Matjaž Smodiš, moj prvi cimer v reprezentanci v Murski Soboti. Človek, od katerega sem se, bom rekel, marsikaj naučil skozi karijero. Človek, ki ima zelo močen svoj jaz, prav tako kot ga imam tudi sam. In se zaradi tega mogoče med karijero ali pa ko smo stala na nasprotnih straneh, tudi nisma najbolje razumela, ampak izven igrišča smo pa vedno bila vrhunska prijatelja, oseba, katero verjetno v slovenskem, bom rekel, prostoru, v košarkarskem svetu mogoče tudi najbolj spoštujem. Ravno zaradi tega, ker je vedno bil direkten, neposreden in se pač ni oziral na, bom rekel, ravno te negativne komentarje ali stvari, ki bi lahko vplivale na njega. Ne. Aleš Pipan. Aleš Pipan, wow. Ali je ena tistih oseb, o katerih moram govoriti res z izbranimi besedami, zato ker to je človek, ki mi je dvakrat v karieri dal roku, ko sem najbolj potreboval. Prvič, ko sem bil 16-letni fant, ki se šele prebijal na sceno in je v meni videl nekoga, ki bi lahko res dosegel vrhunsko kariero in mi je v Laškem omogočil to z 16 leti. In prvič, da sem doživel, da enostavno starost je samo številka, da v športu je ni, enostavno igrajo dobri ali pa slabi, igrajo tisti, ki so lahko na igrišču in pa tisti, ki so na klopi in to me ali pač prvi naučil in mi dal pač to jasno vedeti. Drugič je pa bilo po poškodbi Evropsko prvenstvo v Beogradu, ki pa je v mojem srcu nekako zapisano kot eden lepših trenutkov moje reprezentančne karijere, kajti uvrstili smo se prvič na svetovno prvenstvo, meni je po poškodbi ta uvrstitev ali pa biti del tega pomenilo še toliko več in ne morem z besedami opisati, pač, kaj mi je ta poziv ali pa mesto med temo 12-torico pomenilo in zato še enkrat, Ali, hvala ti za prvo, še posebej pa za drugo priliko. Željko Obradović. Željko Obradović, človek, ki je na vrhuncu moje karijere dal piko na i tistemu, kar mi je manjkalo, oziroma kar je bila
večna želja, to pa je osvojiti, biti, ne vem, evropski prvak klubski oziroma reprezentančni. Z Žocom je to uspelo v klubu. Naučil me je pomena družine, naučil me je pomena, kar v športnem smislu, sorry, kaj pomeni biti del nečesa za nek končen uspeh. Ne? In tudi oseba, s katero sem res preživel dve fenomenalni leti in ki mi je kasneje v karieri še kako pomagalo. Sale Đorđević, nekaj si zanimljiv. Sale Đorđević, moj idol iz igralskih dni, ki ga potem dokončno spoznam v vlogi trenerja, mentorja in pa velikega prijatelja, ne nazadnje. Človek, kateri, bom rekel, če sem ga prej dojemal kot igralca in tistem, kar je dajal na parketu, je krat 100 me očaral kot trener ali pa nekdo, s katerim sem imel možnost sodelovati in biti del nekakega njegovega razvoja. In oseba, katero tudi, prav tako kot prej vse omenjene, zelo, zelo spoštujem, zato ker ima svoja trdna stališča, katerim sledi in mislim, da je to pač predpogoj za uspeh v športu. Uradno si pa zadnjič na kožo vrgel proti Boštjanu Najdu. Ja, mislim, da smo tam nekje. Mogoče, da je kak bil trening ali pa kaka rekreacija vmes, kjer sem se delal, da mečem na koš, ampak ne uspešno. Se prav, še Boki? Boki? Boki pa je ena oseba, s katero smo pa dala res od pionirskih dni, ne vem, turnirov Topolino po Italiji, košarkarske šole Petra Vilfana, Kempov, ne vem, Jureta Zdovca in tako dalje. Torej, vse generacije, bila smo svoj igralca v Mariboru, torej oseba, ki me res mogoče, ki me je spremljala pa res na vsakem koraku moje košarkarske poti in razvoja. Prav tako eden tistih fantov, s katerim sem dan danes dober prijatelj, ki nas vežejo, bom rekel, res te otroške vezi, oseba, ki je dokazala, če se je sposoben z Elpo in z postavitvijo same te. In pač kaj več reč o njemu, enostavno mislim, da o vseh naštetih imenih, pač ko govorim, lahko govorim samo o superlativah. Za konec mislim, teh imen mora omeniti družina, ne, in pa oče Memi, se pravi oče trener, sin igralec, tudi v reprezentanci, ne, sta bila istočasno, tako je to funkcioniralo, tvoja družina, oče. Najbolj stresno obdobje moje karijere. Evo, svetovno prvenstvo v Turčiji je z naskokom najbolj stresna situacija, ki je na test postavila celotno družino in če sem čisti iskren, pa pač to niti ni več skrivnost. Tudi če bi Memi ostal selektor naprej, verjetno ne bi bil več del reprezentance, ker je enostavno pritisk v tistem obdobju bil prevelik, tako na mene kot na Memija in posledično tudi na celotno družino. Je pa res tisto, kar te ne zlomi, te ojača in tako je tudi našo družino to še bolj povezalo, ojačalo in mislim, da od tistega svetovnega prvenstva dalje je ni zadeve ali pa stvari, katero naša družina ne bi mogla prebroditi skupaj skozi, tako da vsakem dobro, jaz vidim vedno res samo tisto pozitivno in tudi tako je ta zgodba. Je pa res, da od samega začetka Mem je bil moj prvi trener, vedno smo imela, bom rekel, do 20. leta odnos igralec-trener tudi v hiši, kar je na stranski tir postavilo marsikater odnos očeta in sina. Ko pa sem enkrat se postavil na svoje in ko je pač Memi videl, da je njegova, bom rekel, naloga, misija zaključena, smo pa začela, bom rekel, dosti delati na tem odnosu oče-sin in danes lahko rečem, da je pač ta odnos nekako v spredju in je vse ostalo bom ozadaj. Velaš zelo zabavnega človeka, ne zupaš kakšno anekdoto, tako na hitar, ajde, iz reprezentance reči. Iz reprezentance? Puf, pismo, pa to me vedno najdeš tako iz prve, ne vem. Vse se mora dogajati spontano, pač vsi, ki me poznajo, vejo, da sem človek, ki ima rad dobro zabavo, ki ima rad dober vibe, ambijent. Ravno zaradi tega, ker vse, kar delam, oziroma tudi to druženje, intervju, rad imam to strast, energijo. Anekdoto iz reprezentance se zdaj ne morem spomniti nobene. No, pa deva nekaj drugega, se boš pa nekaj drugega spomnil. Ta rubrika naša se imenuje Minuta odmora. Okay. Mogoče najbolj nenavadna minuta odmora v tvoji karieri. Najbolj nenavadna minuta odmora v moji karieri gre nazaj, sicer ne bom trenerja imenoval, ker ne je bilo prav, ampak zgubljamo
pred koncem tekme zgubljamo, ne vem, mislim, da je 45-47 sekund do konca in zgubljamo dve pike, nasprotna ekipa ima napad in trener v tistem navalu vsega teh emocij pa nervoze pa tega reče, dobro, zdaj bomo pa presenetli, pa gremo v cono 3-2-1. Ne. In mi se gledamo tisto, ne, kak 3-2-1. E, tako sem rekel, 3-2-1, ni druge, ne, in v glavnem pač... En je zmanjko. En je zmanjko, ne, trenerju smo pol mogli dopovedati, da pač 3-2-1 bi jih res presenetli, ampak verjetno bi tehnično dobili, no, in to je definitivno moja najbolj nenavadna minuta odmora, jo. No, pa pa ima malo anekdote, no, hajde, mogoče bova zdaj lažji. Iran skupaj s Hukićem, tam se najbrž pišejo zgodbe same po sebi, pa jaz imel nekaj osebnega služabnika Mohameda, da je kar spal pa te, postanovanje. Mohamed je bil, ja, res lahko rečemo služabnik, ali pa iranska žena, ker je bil, brez Mohameda bi umrla za Huko. Mohamed je bil, ne vem, človek, ki mu res ni bilo težko narediti nič in oseba, brez katere res ne bi mogel preživeti teh 5-6 mesecev v Iranu. Anekdoto, ki ne vem, najboljše opisuje Mohameda, je bila ta, da dejansko smo vedno s Huko pravzaprav zahtevala, da ima Mohamed svojo sobo, oziroma če že znamo v sobi na gostovanju, da ima posteljo, ampak Mohamed skromen kot je, se je vedno ulegel na pod in midva smo ga potem konstantno s Huko pokrivala po noči, da ga ne bi zelo, no, baba, ne rabim pokrivala, ne rabim nič, neko, ajde, daj, da, če nam ti zboliš, smo midva mrtva in pač ja, res, Mohamed je bil ključen del pač mojega preživetja v Iranu. Ja, zdaj pa še čist za konc tvoja velika strast ribolov. Absolutno. Absolutno. Se pravi, kakšne sanje, ko zagra ribiško palco, se da to kaj primerjati s košarko. Jaz iskreno se te težko predstavljam, da si tam tih. Ja, sem tiho, zato ker to je moj prostor, moj čas, ni tekmovalnosti, oziroma tako lažem, je, če dlje časa ne dobim ribe, pol že iščem načine, kako spremeniti taktiko, narediti. Dost povezano bi rekel, mogoče pa nisem nikoli resno igral, ampak golfu, kjer ljudje analizirajo sami sebe, popravljajo delo na sebi, no jaz to delam skozi palce pa skozi način ribolova, da iščeš taktiko, katera bo prelisličila ribe. Je pa to moj zen prostor, kamor grem vsakič, ko rabim tisti off time in ker se pol posvetim naravi, vodi, ribam in razmišljanju. Ne bo čim več. Čim več. Hvala tebi.